Pozdravljeni! Na seji občinskega sveta konec meseca maja je v obravnavi zaključnega računa svetnik Jože Cajnko izpostavil nujno rekonstrukcijo čistilne naprave Ormož, za katero si občina prizadeva že dobrih 5 let, a še vedno čakajo na dokončno soglasje Ministrstva za okolje in prostor. 25 let stara ormoška čistilna naprava, s katero upravlja komunalno podjetje Ormož, je že dolgo preobremenjena in potrebna čim prejšnje obnove. Okoli 4 milijone evrov vreden projekt rekonstrukcije in nadgradnje čistilne naprave, za katerega si občina obeta nekaj manj kot 3 milijone evrov evropskega in državnega denarja, obsega razširitev obstoječe čistilne naprave. Zgrajen pa bo tudi novi servisno-upravni objekt. Dejstvo je, da si občina za možnost financiranja rekonstrukcije prizadeva že nekaj let. Glede rekonstrukcije in nadgradnje čistilne naprave Ormož se govori, da obstaja možnost zaprtja te naprave, ker naj bi ustrezala vsem okoljevarstvenim standardom oziroma predpisom z področja varovanja okolja. Zato sprašujem, kakšni so predvideni scenariji v primeru prepovedi odvajanja komunalnih odplak iz mesta Ormož, če bi sanitarna inšpekcija zahtevala zaprtje čistilne naprave v Ormožu. Naj spomnimo. Občina Ormož je k pridobitvi gradbenega dovoljenja pristopila leta 2014. Leto zatem je bila izdelana dokumentacija za projekt rekonstrukcije in nadgradnje. Julija 2018 so se na podlagi dopolnitve dogovora o razvoju podravske regije zagotovila sredstva. Novembra je na Ministrstvo za okolje in prostor občina poslala dokumente za njihovo pridobitev, a so bili konec leta vsi kohezijski projekti z področja odvajanja in čiščenja pozvani k dopolnitvam. Zato je bilo treba pristopiti k izdelavi manjkajočih dokumentov. Do danes so že 3-krat pošiljali zahtevane dopolnitve oziroma odzivna poročila z vsemi potrebnimi podatki. Vzporedno so pripravili tudi razpisno dokumentacijo za gradnjo in nadzor, ki so jo že avgusta lani na ministrstvo tudi poslali v pregled. Vse je odvisno od Ministrstva za okolje in prostor, je pojasnil župan. Čistilna naprava Ormož, zdaj ostali zadeve jaz ne bi razlagal, edino to vaš pomislek okrog inšpekcije. Mi smo jo imeli prejšnjem tednu, je bila inšpektorica pri nas v četrtek, tudi kar se tiče komunalnega podjetja, tudi smo bili vsi prisotni in si zadevo ogledali. Ja, gledajte, čistilna naprava se bo morala v letu 2021 sigurno začeti izvajati sanacija. Vkolikor ne bo tega, bo veliki problem. Ampak še enkrat vam povem, mi to tudi pišemo vsem pristojnim ministrstvom, ki na to odločbo pošiljajo, mi tudi na njih pritiska delamo, tako inšpektorica tudi na nas. Tako da jaz samo upam, da bo ta odločba prišla. Mi pa smo vse napravili. Razpis smo pripravili, je v mnenju, oziroma mnenje mora dati, še enkrat povem, Ministrstvo za okolje in prostor. Odločbo nam morajo dati, mi bi takoj začeli delati. Mi imamo vse zadeve pripravljene. Okrog tehnologije vse je dorečeno. Tudi časovnica je tako bila dogovorjena, da v letu 2021 se mora začeti čistilna naprava Ormož, se pravi, popravljati. Gre za enega večjih projektov v prihodnjem letu in izdatna sredstva iz kohezijskega sklada oziroma države v višini 3 milijone evrov. V ponedeljkovi kronologiji policijske postaje Ormož je bila informacija, da so arheologi na gradbišču na severnem delu mesta našli ostanke ormoškega pokopališča iz 18. stoletja. Za pojasnila smo naprosili kustosinjo Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož Nevenko Korpič.
Informacija, da so arheologi na gradbišču na severnem delu mesta našli ostanke ormoškega pokopališča iz 18. stoletja, je bila precej šokantna. Čeprav pa za poznavalce davne zgodovine Ormoža to ni bilo nič nenavadnega. Nevenka Korpič pojasni. Ja, v bistvu ta izkopavanja so naredili zunanji izvajalci, so pa muzej obvestili, da so na mestu teh raziskovanj našli ostanke v bistvu kosti in so potem tudi muzej nekako prišli vprašati, če so v preteklosti bili tu, je bilo kakšno naselje ali kaj podobnega. Res je, in sicer na tem mestu je bilo v preteklosti pokopališče, najstarejše pokopališče vemo, da je bilo okrog Ormoške cerkve. Leta 1789 pa so pokopališče potem iz mesta preselili na Hardek, torej na to mesto, o katerem sedaj se pogovarjamo. In tukaj je bilo pokopališče nekako 10 let, do 1799. In v tem času verjetno je res bilo nekaj ljudi pokopanih, posledično na to so našli tudi ostanke skeleta in seveda to smo jim mi tudi potem razložili. Vsekakor pa so potem arheologi obvestili tako muzej kot tudi policijsko postajo, da kasneje v primeru, da bi seveda še bila najdena kakšni ostanki skeleta, ne bi prišlo do kakšnih dvomov ali pa nejasnosti. Torej nič grozljivega. Ne, to so samo ostanki tega oziroma drugega pokopališča, ki je bilo v mestu Ormožu, torej ob koncu 18. stoletja. Pa mi je morda znano, na kakšni globini se je to našlo? To ni bila velika globina, približno 40 centimetrov, torej to bilo kar površinsko. Glede na to pa, da so tukaj bile nekoč njive, je lahko, da je bilo včasih globlje, ampak seveda z temi obdelovanjem zemlje je potem se tudi ta globina nekoliko zmanjšala. Seveda je tukaj tudi bilo kar precej zamočvirjeno območje, zato tudi ti ostanki teh skeletov se niso v popolnosti ohranili. Vam je morda znano, torej v kakšnem stanju so? V bistvu to so samo deli skeletov, mislim pa, da je bil najden tudi en molitvenik, kar je pač ena od pomembnejših najdb na tem območju. V publikaciji Ormož skozi stoletja številka 5 je zapisano, da pa so pokopališče na tem severnem delu mesta, nazadnje je to bila Hanželičeva njiva, uporabljali le 10 let, od leta 1787 do 1797. Saj se je izkazalo kot močvirnato in je bilo preblizu ceste. Tako so potem pokopališče postavili na mesto, kjer je še danes. Na območjih občin Ormož, Središča ob Dravi in Sveti Tomaž v teh dneh potekajo vojaške vaje z naslovom Preskok 2020. Obiski vojaškega tabora so bili dovoljeni v sredo. Na podlagi odločitve Vlade Republike Slovenije in sprejetega načrta vaj v obrambnem sistemu in sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami je Slovenska vojska med 11. majem in 19. junijem na širšem območju Republike Slovenije nadaljevala izvajanje taktičnih vaj Preskok. Na vaji v vseh lokacijah po Sloveniji sodeluje 2500 vojakov, od tega jih je v Ormožu, Središču ob Dravi in Svetem Tomažu 260. Vojaška baza je postavljena v Ormožu in sicer na vzhodnem delu območja tovarne sladkorja. V sredo pa so čas od 11. do 12. ure namenili za ogled baze. Zdaj dobrodošli v bazi v Ormožu, na lokacijah, bom rekel, kjer se izvaja tudi ta del skupne vaje Preskok 20, ki poteka praktično na območju, bom rekel, celotne Slovenije. Konkretno na tem območju, bom rekel, vaja poteka v bistvu na območju Grab, se pravi med Ormožom in pa Središčem ob Dravi. Zdaj, celotna vaja Preskok je vaja, ki poteka že v bistvu vse od sredine aprila in se zaključuje v tem tednu, se pravi z zaključno slovesnostjo v petek. Zdaj, to je vaja, ki poteka pravzaprav v celoti na zemljiščih, ki niso v lasti
Ministrstva za obrambo, torej Slovenske vojske. To je vaja, ki je skozi celoten niz vaj, vse od aprila pa do danes upoštevala tudi razmere delovanja v pogojih COVID, se pravi epidemije, ki je pravzaprav pretresla ne samo Slovenije, temveč praktično cel svet. In pa, ja, se pravi vaja, ki je namenjena temu, da pravzaprav celotna Slovenska vojska se sodeluje, bom rekel, tudi z civilnim okoljem, s civilnim prebivalstvom in na tak način, bom rekel, spoznava zemljišče, teren Republike Slovenije, torej ki, kot rečeno, vsa ta zemljišča, ki niso torej v lasti Ministrstva za obrambo. Zdaj, osnovni cilji te vaje so v bistvu usposabljanje enot na različnih manevrskih zemljiščih, v različnih vremenskih pogojih, tako po dnevi kot po noči, se pravi, to je nek osnovni cilj, ki v bistvu tudi zdržuje, bom rekel, vse zmogljivosti, ki jih Slovenska vojska ima. Nek drug splošen cilj je pravzaprav usposabljanje, urjenje in pa, ja, se pravi, elementa poveljevanja in pa kontrole. Se pravi, vse od vzpostavitev zvez, poveljniških mest, procesov sprejemanja odločitve in pa potem seveda vodenja in pa kontrole enot na terenu. Strani poveljstev vse od taktične pa do operativne ravni. In zadnji cilj, no, se pravi, je pa ta, ki je bil, bom rekel, že omenjen, torej spoznavanje zemljišč Republike Slovenije in pa krepitev, bom rekel, tega sodelovanja z civilnim okoljem. Zdaj nas je na tej vaji, konkretno v Ormožu, trenutno sodeluje v tem tednu, se pravi samo na tem zemljišču oziroma na tem teritoriju približno 260. Na tej vaji sodelujejo pripadniki 72. brigade, logistične brigade, je pa v sklopu te vaje, bom rekel, nas podpira in nam podporo zagotavlja tudi 15. polk vaškega letalstva z letali, se pravi z letali PC. Tako da to so nekaj osnovnih informacij, bom rekel, okoli te vaje. No, ste kar tiho, skoraj se vas ne čuti v bližini. Ja, gledajte, ena izmed značilnosti, bom rekel, vojske je, bom rekel, da se pokaže takrat, ko je potrebno. Na drugi strani, bom rekel, pa se znamo, bom rekel, tudi prikriti, predvsem zaradi tega, da skušamo doseči načelo ali pa element presenečenja, če je to potrebno, ne. No, konkretno, kakšna je vaša naloga kot polkovnika? Torej sem poveljnik 74. pehotnega polka, ki je, bom rekel, za to nalogo strani nadrejene enote dobil ukaz za delovanje z, bom rekel, konkretno nalogo, in sicer je potrebno bilo v sklopu te naloge zavzeti določeno zemljišče. Mi smo seveda v sklopu priprav na to vajo in pa, bom rekel, izvedli tudi proces sprejemanja odločitve. Torej sprejeli odločitev, je predali svojim nadrejenim, torej poveljnikom čet, ki so, bom rekel, naredili svoj vojaški proces odločanja, izdali ukaz in danes je, bom rekel, enota in četa šla na nalogo, bom rekel, z nalogo, torej očistiti nek določen konkreten objekt. Mi tukaj smo v 74. polku, trenutno se pravi izvajamo poveljem pa kontrolo nad izvajanjem te naloge, spremljanje situacije, koordiniranje vseh zmogljivosti, ki so na razpolago, in izvajamo, ja, delovanje. Ja, hvala lepa. Jaz bi še vprašal, ob bojnem delovanju je zelo pomembno za Slovensko vojsko tudi mirnodobno delovanje. Kaj v tem smislu v bistvu vadite? Drži. S tem, da seveda Neki največji izzivi tudi v Sloveniji. zdaj osnovno poslanstvo Slovenske vojske je seveda obramba države, se pravi je bojno delovanje in to je tista primarna naloga, ki jo Slovenska vojska seveda je in mora zagotavljati in biti pripravljena, bom rekel, da to zagotavlja. Zdaj, vse ostale aktivnosti pa seveda Slovenska vojska izvaja skladno z načrti in pa skladno z zmožnostmi, seveda, ki jih ima. No, izvolite. Ampak mogoče konkretne neke naloge, ki jih vadite za delovanje v mirnodobnem času. Zdaj, ta vaja je, bom rekel, namenjena prvenstveno, bom rekel, osnovnemu poslanstvu, ne. Kot veste, pa Slovenska vojska zagotavlja in izvaja, bom rekel, cel spekter ostalih nalog, ne. Se pravi, od
podpore se pravi podpore policiji na državni meji, se pravi zaščiti, reševanju in pomoči, ne? In pa seveda sodelovanju z vsemi elementi ali pa z vsemi, bom rekel, inštitucijami, ne? Ki jih pravzaprav so v državi, v občinah in pa tudi seveda na lokalnem nivoju. No? Še mogoče, če lahko opišete dan vojaka zdaj na tej vaji, od bojenja do konca dneva. Ja, dan vojaka, bom rekel, je pester. Ne? Konkretno današnji dan, mi smo zaradi potreb nalog na območje, bom rekel, zelo zgodaj poslali že tudi izvidniške enote. Poslali smo na območje brezpilotno letalnik, ki seveda zagotavlja in pa pridobiva informacije okoli tega, kje se nasprotne sile nahajajo. In posledično danes zjutraj je seveda četa že ob 7 zapustila, bom rekel, to bazo in šla na nalogo. Ne? Zdaj posledično to pomeni, da je seveda bilo vstajanje temu primerno in pa seveda vsi postopki, ki jih enota mora seveda izvesti za to, da lahko gre nemoteno na nalogo. No? No, zato vas je toliko manj sedaj tukaj v taboru. Drži, glavnina enot, bom rekel, je v eni na lokaciji, designirane lokaciji in izvaja naloge. No, še eno vprašanje. Verjetno ni slučajno, da se na tak način, kot ste danes pripravili dan odprtih vrat, odpirate za obiskovalce. Ne? Verjetno to ni slučajno. Ne, kot rečeno, eden izmed osnovnih ciljev, bom rekel, te vaje in sklopa teh vaj je seveda povezovanje enot Slovenske vojske z civilnim in pa lokalnim okoljem. Se pravi, iskanje tega stika, povezovanje, predvsem zaradi tega, ker, bom rekel, iščemo tudi območja, kot rečeno, ki smo jih manj vajeni, ne, so pa seveda to območja, kjer bi Slovenska vojska takrat, ko bi to bilo potrebno, se pravi, izvajala svoje osnovno poslanstvo. No, ko tako prihajate na civilna območja, kako pa vas civili torej sprejemajo, se vas bojijo morda? Ne, se pravi, odzivi lokalnega prebivalstva so, bom rekel, zelo pozitivni. Ne. Mi smo pretekli teden se pravi, celotnim poveljstvom bili na območju Črnomlja, ta teden smo na območju Ormoža in drug teden smo pripravljeni, da gremo recimo v Ravne ali katerkoli drug del Slovenije. Ne. Lokalno prebivalstvo nas je izredno pozitivno sprejelo in bom rekel samo pozitivni odzivi so bili strani lokalnega prebivalstva. Ne. Ste radi slovenski vojak? Seveda, absolutno. Zato nosimo to uniformo in za njo seveda tudi živimo. V času namenjenem za obiskovalce so vojaško bazo obiskali tudi župani občin Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž, predstavniki civilne zaščite, policije, območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Ormož in mnogi drugi. V bazi so pripravili razstavo fotografij iz vaj ter predstavili potek določene vojaške vaje. Sicer pa so si obiskovalci smeli ogledati bazo in tudi povprašati vse, kar jih je zanimalo. Slovenska vojska šteje čez 6300 vojakov, 90% je moških in 10% žensk. Vojska pa ima še 660 rezervistov. Njihovi nalogi sta predvsem pomoč in nadomeščanje kadrovskih zmogljivosti stalne sestave pri opravljanju nalog Slovenske vojske. Vajo v Ormožu bo Slovenska vojska zaključila 19. junija. V petek je bila otvoritev kopalne sezone na ormoškem letnem kopališču. Temperature so bile pravšnje, kopališče pa lepo urejeno, voda ogrevana, tako da kopalcev že prvi dan ni manjkalo. V petek ob 13. uri so odprli ormoško letno kopališče. Toplo petkovo popoldne je v vodo tako že zvabilo prve kopalce, večina otroke, ki bodo tudi sicer v teku dolgega vročega poletja oziroma počitnic imeli možnost osvežitve kar v domačem okolju. V ponudbi sta 2 bazena, globlji za odrasle oziroma za plavalce in otroški s toboganom. Kot je znano, je najemnik kopališča podjetnik Franc Škorjanec, ki je lani kot edini oddal ponudbo za najem celotnega kompleksa, bazena skupaj z lokalom in poskrbel, da je kopališče nared za uporabnike in novo kopalno sezono.
Še pred otvoritvijo kopališča sta najemnik in tudi župan občine Ormož povedala. Ja, tako kot ste ugotovila, se je res začelo, mi smo 100% pripravljeni, čakamo samo na prve obiskovalce in bi lahko rekli, da čim več obiskovalcev to sezono. Ja, verjetno je vse odvisno od vremena, ne, in od višine temperatur. Ja, vreme kar veliko vpliva tu pri nas na obisk, vendar moram poudariti, da to ravno ni taki velik krivec vreme. Mi imamo solarno gretje, zagotavljamo temperaturo vode tudi v manjših temperaturah. Tu na tem kopališču je tudi pri 25 stopinjah zelo prijetno, ker ima voda ponavadi tudi 25, 26 ali še več stopinj. Tako da bi rekel, da se ne rabijo ustrašiti tudi malo nižjih temperatur in da vse lih preizkusijo tudi našo vodo, če ne samo vodo, tudi gostinski lokal in naše specialitete. Tako, župan, tudi ormoški bazen torej začel delati, boste se prišli kaj kopati? Sigurno, ne. Tudi lansko leto smo se prišli z družino, moram reči, da imamo zelo lep ambient, lep bazen, tako da z veseljem bomo prišli, no, letos tudi. Kako občina vpliva na tako lepo urejeno kopališče, tudi kaj finančno morda pristopite zraven? Vsako leto občina Ormož približno namenja 35 000 evrov za vzdrževanje samega bazena, objektov. Kar pa se tiče same okolice, pa moramo pohvaliti gospoda Škorjanca, da se tako dobro angažira, da tudi tako dobro pripravlja, kar se tiče čiste vode, čistega okoliša, tudi konec koncev ponudbe, ki je z gostinskim objektom, tako da tu pohvala samemu gospodu Škorjancu. Drugače pa ja, letos smo tudi prispevali, da smo malo obnovili samo školko bazena, tudi nekaj smo postrigli na sami strojnice, ki je bila nujno potrebna, poskrbeli smo se pravi za ograjo, da je to malo bolj lično, kot je bilo vse skupaj prej. Tako da ja, probamo vsako leto nekaj k temu nameniti, konec koncev je to ena zelo pomembna točka našega družbenega življenja v občini Ormož in trudimo se, da bi bilo to čim bolj prijazno in da bi se tudi čim več naših domačinov tukaj zvrstilo, pa da jim nekako tudi po ugodni ceni omogočimo letno kopanje. Je ormoško letno kopališče tudi morda v destinaciji Jeruzalem vključeno? Promoviramo poleg, nismo še ga vključili preko kakršnekoli blagovne znamke, ampak sigurno pa si zasluži, predvsem v tem času. Vem, da se pogovarjali okrog izoblikovanja paketov, kako hostel povezati z letnim kopališčem, mogoče dodati kako ponudbo destinacije, tako da bi tudi mogoče morebiti bilo skozi paket vnočitev samega bona, ki ga sedaj ponuja država. Kar je zanimivo oziroma mogoče en takšen minus, vseeno malo premalo promoviramo to naše letno kopališče, se vam ne zdi? Mogoče res moramo še na tem nekaj napraviti, moramo še več dogodkov napraviti, konec koncev se pogovarjamo tudi z samim najemnikom, da moramo na tem nekaj napraviti. Je pa tudi res, približamo kar nekaj občanov in občankam, tudi konec koncev sosednje občine rade sem prihajajo. Lansko leto smo tudi dobili kar nekaj pohval tudi iz ptujskega dela, da imamo res zorno in pa čist bazen. Če bomo s tako tradicijo nadaljevali, konec koncev na kopališču si želimo, da je kvalitetna, čista voda, da je ambient lepo urejen in vkolikor bomo temu sledili, jaz mislim, da je to ena izmed boljših reklam, da bodo gostje prišli in da bomo tudi številčno, bomo rekli, še bolj ojačali prihod na samem letnem bazenu. Tako da jaz se k temu ne bojim, reklamirali bomo naprej, tako da nam bo bazen še dobro služil naprej. Popolno sproščenost pa bodo letos tudi na ormoškem letnem kopališču preprečili nujni ukrepi za zaščito pred koronavirusom. Ja, so nam naredili kar nekaj sivih las, predvsem to, ker smo do konca bili v negotovosti, kaj bo prineslo, kakšni ukrepi bodo prišli. Tudi 2-3 dni nazaj smo dobili te končne omejitve, te ukrepe in potem smo tudi uredili to našo kopališče. Se pravi, nekaj več klora, ne? Ja, dvignili so nam spodnjo raven klora, to je bilo prej od 3 do 6 gramov na liter, zdaj je od 0,5 pa do 1,2.
Tako da bi rekel, da bomo tudi kar z porabo teh sredstev tudi kar nekaj se stroški povišali. Kaj pa ostali ukrepi, recimo razdalja med kopalci, je to tudi kakšno posebno navodilo? Ja, so tudi posebna navodila, zdaj po zadnjih navodilih je to 1,5 metra med kopalci, tako da se je kar precej omililo tiste prvi ukrepi, kaj so prišli. Pa na to kvadraturo, koliko je pač imamo, bomo gledali, da bo ta isti cajt kopalcev v bazenu, rečemo nekaj do predpisov. Imamo pa tudi zelo dosti, okoli 1,5 hektara zunanjih prostorov tega lepega parka, te sence, tako da če se ljudje samo malo sporazmijo, ne bo problema glede gužve v bazenu. No, predvsem senca je vaš adut, ne, v tem primeru. Ja, v tem primeru, kot vidite, če pogledamo okoli, imamo veliki adut, zelo lepe place, zelo lepo senco. Tudi notranjost bazena je kar nekaj prostora, tako da se teh ukrepov 1,5 metra ne bi smeli bati. Kako pa je sicer šlo v času korone, vas je prizadelo, najbrž tudi vas? Ja, nas je kar prizadelo. Tudi upravljamo z notranjim bazenom, katerega smo mogli momentalno zapreti, počistiti, glavnem zapreti. Lokal isto je bil zaprt 2 meseca. Bi rekel, da smo komaj čakali današnjega dneva, da se nekaj premakne, da začnemo normalno dihati, normalno živeti. Odpiralni čas ostaja enak, kot je bilo lansko poletje, le vstopnice so nekoliko dražje. Odpiralni čas je isti, kot je bil lani, to je od 8 do 20. Cene pa smo rahlo skorigirali, glede na vse te ukrepe, na vse te dodatne stroške, smo dvignili ceno karte v povprečju za 1 evro. In to je od 3,5 pa do 7 evrov v razponu, kar smo naspram drugim kopališčem, bi lahko rekli, še vedno zelo konkurenčni. Še vedno ostaja dvourno kopanje, možnost dvournega kopanja? Še vedno je 2-, 4-urno in celodnevno kopanje, kar se tega kopalci tudi s pridom poslužujejo. Ja, še vedno in tako bo tudi ostalo. Veliko uspeha vam želimo in eno takšno vročo sezono. Najlepša hvala, to so prave želje, ki jih res krvavo potrebujemo. Kljub vsemu pa je dejansko vse odvisno od vremena. Kopalcev običajno ne manjka, ko je dovolj vroče in ko je osvežitev v domačem bazenu več kot dobrodošla. Letos v Ormož prvič praznujemo občinski praznik. Datum občinskega praznika je 16. junij, ki predstavlja datum prve omembe Holermosa, Ormoža, davnega leta 1273. Uvod v praznik je bila otvoritev razstave ormoške enote Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož z naslovom Pogledi na Ormož, podobe Ormoža na vedutah, razglednicah in fotografijah. Avtorica razstave, kustodidja Nevenka Korpič s sodelavci ormoške enote Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož, je razstavo postavila v galeriji Grajske pristave. Na ogled so številne najstarejše razglednice vedute Ormoža. Ormož se namreč ponaša z mnogimi upodobitvami mesta in okolice, ki so nastajale vse od 17. stoletja. Pomemben vir pa so tudi razglednice od konca 19. stoletja naprej, na katerih je upodobljen Ormož z okolico. Gre za zgodovinske fotografije pred- in povojnih domačih fotografov Marije Polak, Antona Kosija, Rudolfa Rakuše in Štefana Hozjana starejšega. Razstava pa prinaša tudi novejše fotografije Cirila Ambroža. Gotovo, da razstava predstavlja odlično obeležitev prvega ormoškega občinskega praznika.
Nekako že v lanskem letu smo si zadali nalogo, da bomo v prvem občinskem prazniku pripravili priložnostno razstavo. Seveda to se tudi spodobi. Jaz že nekaj let zbiram stare ormoške razglednice, zato sem tokrat tudi na ogled postavila te razglednice. Dodala sem jim še najstarejše vedute in pa fotografije našega priznanega ormoškega fotografa Cirila Ambroža. Seveda pa ob razstavi nastal tudi priložnostni film, ki prikazuje nekako vedute Ormoža od blizu in od daleč. Čigava pa je bila pravzaprav ideja, da se vse skupaj postavi tako, kot se je, da se napravi tudi film, razglednice itak, da se razstavijo? V bistvu nekako scenarij, bi lahko temu tako rekla, sem pripravila sama. Seveda mi je pri tem pomagala tudi oblikovalka Maruša Korpič-Lesjak. Pri filmu pa sem se nekako posvetovala s Cirilom Ambrožom in z Špelo Ambrož, tako da smo skupaj pripravili scenarij in na to pripravili tudi ta priložnostni film. Film so skupnimi močmi ustvarili fotograf Ciril Ambrož ter njegova hčerka in sin. Zbrani na otvoritvi pa smo si ga lahko tudi ogledali in se iz komentarja v filmu poučili o dolgi zgodovini Ormoža. Ambrož pove, da so na ogled njegove fotografije Ormoža iz let od 2009 do danes. Namenoma pa je za razstavo izbral panoramske fotografije, se pravi fotografije iz zraka, s tem, da film sestavljajo novejši posnetki. Film je novi, film so vse letošnje fotografije, one fotografije pa nisem jaz preslikoval, tako da so tisto sami v muzeju uredili in je seveda lepo, da se to na ogled postavi in da ljudje vidijo, primerjajo poglede tiste odprej. S tem, da ti spodnji pogledi, rekel sem malo jih letos izogibal, ravno zaradi tega, da pokažemo pogled z vrha. Malo več se vidi gor, oziroma rekel, vsak hitreje svojo hišo najde. Tako je. Računate na to, da bodo te vaše fotografije recimo tudi čez kakšnih 100-200 let imele neko takšno posebno zgodovinsko vrednost? Kakšno vsekakor, čeprav naj več ne bo, čez 1000 let naj ne bo več, ampak sigurno nekaj ostane, posebej, bi rekel, tiste tiskane stvari, digitalne, ne vemo, kako bodo se ohranili, vse tiskano pa se ohrani, zato je treba vedno objaviti to v neki tiskani obliki. Je pa vedno to, se pravi, stari pogled je vedno primerjava z nekim novim časom. Če je bilo rečeno, da je bil tistikrat bronastodobni Ormož izjemno velika naselbina, seveda za tisti čas, je pa danes Ormoža, ko gledamo zraka, sorazmerno malo. Tako, ko so malo nadaleč, je seveda Ormoško jezero večje od celega Ormoža. Ampak seveda, mesto se bo razvijalo, nekakor pa si ne želimo, niti ne pričakujemo vele mesta, ker v takšnem kraju oziroma takšni okolici, ko živimo, je seveda krasno živeti in nič nisem favš tistim, ki so v tistih strašnih mestih. No, pri vsem tem je zanimivo tudi sodelovanje z vašo hčerko Špelo, Kako pa je prišlo do tega sodelovanja? Ona se tukaj pojavlja kot montažerka, se tudi v tej smeri šola? Ja, še Matija je poleg, se pravi, Matija je vozil dron, jaz sem špilo samo direktora fotografije, pri tem ne, no in seveda spodaj sem snemal s kamero in z fotoaparatom, Špela pa študira likovno pedagogiko, ima smisel za nekaj skupaj postaviti, kot večina mladih ljudi je spretna z računalnikom in je seveda vso tisto solato, ne vem, mogoče 1 uro posnetega filma ali pa malo več, ker ni bilo silno dosti časa, da bi zdaj ogromno nasneli, ampak dobro, da nismo, se potem tega lotila, pregledala filme in si seveda naredila čisto svojo podobo v glavi, seveda se potem vezala tudi na tekst, poiskala sva muziko od Emila Glavnika, z tega pihalnega orkestra, mislila z Raven, in je muzika krasna in seveda Glavnik kot Prlek je še toliko bolj, se pravi, tudi njegove priredbe so bile in je v bistvu celo zadevo postavila tako, kot si je zamislila in sem ponosen in vesel, da je to, ker mogoče pa še tudi v te poti dalje vodijo v tej smeri. Špela, kako je bilo sodelovati s očetom? Zanimivo, vedno je zabavno, ker ima neko novo vsebino.
ko pride do mene ali ima neke ptice ali pokrajino. Zdaj še bilo posebej primerno, ker je pač z Ormožom, mi je tudi bolj znano, sem vedela mogoče kako po vrsti kadrirati mesto, kaj dodajati, tako da ja, vedno fajn. No, nam koliko toliko poznavalcem se je zdel film nekoliko drugačen, ne, od filmov, ki jih pač mi starejši montiramo. Je to kakšen nov trend, nova pot? Mislim, to pa je zanimivo, zato ker jaz, ko pač sestavljam filme, meni pa je to tako splošna oblika sestavljena, ne, tako da oblikovalec ne vidi tak filma, tako ga vidi, pač gledalci vidijo, ne, in zato težko zakomentiram, ampak verjamem, da je malo drugo, malo bolj mogoče povezano, malo kako bolj estetsko, malo tak. Umetniško, ne? Ja, umetniško, pravi. No, kdaj pa pravzaprav se ukvarjaš torej z videomontažami, glede na to, da si likovna umetnica? V bistvu sem se začela čisto samo od sebe, verjetno z drugega letnika faksa. Sem začela montirati posnetke, ker me ata je tako navdušil za snemanje. Vsega sem se sama preučila, YouTube, knjige kakšne, tako da čisto tako za sebe ustvarjene. Pa kdaj, če prijem na platno, pa še tako boljše. Ti si torej mojster, ki rokuje z dronom. Se že dolgo ukvarjaš s tovrstnim snemanjem? Mogoče kakšna 3 leta. Drugače bi si pri taki zadevi ne bi glih rekel mojster, zato ker sem jaz neke vrste bolj čopič, oče pa pač te umetniške zadeve pač vidi, pa jaz samo zajamem, ne. To pomeni, ti si bolj tehnični. Bolj tehnične, ja, definitivno. No, kako pa se vse skupaj to sklada s agronomijo, ki jo študiraš? Zaenkrat še nič, če pa se bodo droni uporabljali v kmetijstvu, te pa imam že neke prakse. No in recimo, kaj te pravzaprav navdušilo, torej, da stopiš v korak z očetom, tudi sestra torej v tej smeri, ne? Kaj te pravzaprav navdušilo? Ja, mislim, lahko za večino mladih rečem, da nas tehnologija zanima in pač glede na to, da so poleti z letalom drage, je dron v bistvu, glede na to, da vseeno dragi, je kar poceni alternativa. In ja, smo se pač odločili za nakup in sem se naučil voziti. In torej, verjetno še imaš načrte v tej smeri? Ja, sodelovanje z očetom, pa če se še kaj drugega ponudi, je vedno dobrodošlo. Na otvoritveni slovesnosti je zapel ženski zborček glasbene šole Ormož. Vmes se je s poezijo svoje prababice Erne Meško predstavila pravnukinja Luna Pučko. Zbranim je razstavo predstavila avtorica Nevenka Korpič, ki je med drugim povedala, da je najstarejša razglednica na razstavi iz leta 1898. O pomembnosti razstave, ki prinaša sprehod skozi dolgo zgodovino Ormoža, je spregovoril direktor Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož, dr. Aleksander Lorenčič, ki je občanom tudi čestital ob prazniku. Slavnostni govornik je bil župan občine Ormož Danijel Vrbnjak, ki je razstavo tudi odprl. Nekako se mi zdi
občina z 12 tisoč prebivalci si absolutno takšen dan zasluži, ko skupaj praznujemo, ko se skupaj povežemo. In tudi, bom rekel, ko smo predlagali, se pravi kot župan, tudi kot občinska uprava občinskemu svetu, je občinski svet to z velikim veseljem tudi potrdil. Konec koncev velika želja tudi občinskega sveta, da en taki dan spostavimo in nekako smo tako z skupnimi močmi ta dan res bomo rekli, napravili, se pravi, in ga obeležili kot občinski praznik. Dolgo smo se nagibali, kateri bi bil tisti datum, ki bi bil ta pravi. K temu smo povabili tudi pokrajinski muzej, ormoško enoto, ki nam je pri tem pomagala in ko so nekako prišli do te letnice, se pravi prve omembe, tako da smo res povezali s tem datumom in ta dan tudi ustanovili kot občinski praznik. Kako je pravzaprav ta praznik zamišljen? Samo na en dan, torej 16. junija, ali bi ga morda želeli razporediti na več dni? Kakšne so bile ideje? Plan je bil, da bi ga praznovali en teden, to se pravi, da bi ga tematsko vsak dan bi posvetili neke dejavnosti, se pravi, da bi bil športni dan, dan posvečen kulturi, dan posvečen turizmu, tako da bi nekako vse te dejavnosti na ta dan združili z vsemi krajevnimi skupnostmi in pa seveda tisti ključni dan, ko se podelijo priznanja najzaslužnejšim, ko se obeleži tudi občinski praznik, ko se konec koncev tudi povabi vse sosednje občine, župane, pobratene občine, da skupaj odpraznujemo ta občinski praznik, da si zaželimo vse dobro, da povemo okrog zgodovine in pa da si začrtamo normalno poti tudi naprej. No pa da še eno vprašanje, glede na to, da vse krajevne skupnosti imajo svoje praznike, se vam zdi torej pomembno, da je še potem en takšen občinski praznik? To se mi zdi absolutno pomembno. Vsaka krajevna skupnost stvori neko svojo značilnost. Prav je, da tudi po krajevnih skupnostih praznujemo. Imamo društva, imamo ljudi tam živeče, imamo tudi uspehe, kar se tiče krajevnih skupnosti. Prav pa je, da pa vsaj en dan oziroma, tako kot sem povedal, en teden, vkolikor nas ne bi ta korona malo omejila, bi absolutno na taki način tudi praznovali, ampak zdi pa se mi, da pa si kot občina Ormož, kot občani in občanke zaslužimo, da tudi en dan, en teden odpraznujemo skupaj, da se glede na različne dejavnosti tudi poveselimo in da nekako zabeležimo tisto leto. Pa morda še voščilnica vsem nam občanom? Ja, jaz čestitam vsem občankam in občanom občine Ormož ob tem prvem občinskem prazniku. Želim si, da tvorimo naprej takšno zgodbo. Jaz mislim, da smo začeli dobro. Verjamem, da bomo skozi vsa ta leta, skozi vse to praznovanje te naše ovire uspešno premagovali. Želim pa, kar je najbolj pomembno, polno uspeha, polno dobrih odnosov in pa polno zdravja. Osrednja občinska proslava o prvem občinskem prazniku bo v petek ob 19. uri pred grajsko pristavo. Takrat bodo zaslužnim občanom podeljena tudi občinska priznanja. Takrat in vse do 20. septembra bo na ogled tudi razstava z naslovom Pogledi na Ormož, podobe Ormoža na vedutah, razglednicah in fotografijah. V tem času pa ormoška enota pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož pripravlja tudi že naslednjo razstavo, ki bo prav tako povezana z zgodovino Ormoža. V bistvu mi že nekako vrsto let pripravljamo razstave Neznano o znanih. Pripravili smo že razstavo o Otmarju Majeriču, potem o Raduševi babici. No, sedaj pa bo kolegica Manica Hartman pripravila razstavo o zadnjih lastnikih Ormoškega gradu, pravzaprav o Irmi Wurbrand, tako da bo ta razstava na ogled od meseca oktobra naprej in bo nekako bolj poglobljeno prikazala zgodovino te ormoške družine. Razstava podobe Ormoža na vedutah, razglednicah in fotografijah tako razkriva iskreno pripadnost in verjetno tudi ponos nekdanjih prebivalcev Ormoža, ki se jim je zdelo prav, da svoje mesto ovekovečijo tudi v sliki, ne glede na tehnične možnosti, ki so jih skozi zgodovino imeli. V sredo je Ormož in okolico obiskala ekipa turističnih novinarjev Slovenije, ki bi vest o lepotah in turistični ponudbi iz naših koncev naj ponesli v svet. Gotovo, da bodo imeli o čem pisati.
Društvo turističnih novinarjev Slovenije ima več kot 50-letno tradicijo in povezuje več kot 80 novinarjev, piscev in fotografov, ki pišejo v turistični dejavnosti in potovanjih, sodelujejo tako s osrednjimi slovenskimi mediji, kot tudi z regionalnimi in lokalnimi, ter s turističnimi, strokovnimi in internetnimi mediji. Ena izmed dejavnosti društva so študijska potovanja članov, kar pomeni, da se bo v kraju, ki ga obiščejo, veliko pisalo, govorilo in vedelo v različnih medijih. Tako da je njihov obisk za določeno turistično destinacijo velikega pomena. Pripeljal sem vam tukaj mednarodno druščino, ki pa je združena v Društvu turističnih novinarjev Slovenije. Tukaj so 4 iz Rusije, naši člani, ki sicer živijo zdaj v Sloveniji, vendar poročajo tudi za ruske medije. Potem pa imamo še 3 člane iz Hrvaške sosednje, ki so se nam pridružili, in to nam je zelo lepo, ker mislimo, da bi sosedje morali še bolj sodelovati, kot sicer sodelujemo. Na vašem koncu pa, kot vem, teh problemov ni, ker poznal sem svojega dobrega prijatelja Stanka Čurina, ki je vedno hodil čez mejo, imel tam prijatelje, hodil na lov, tako da sem videl, da nekako to delovanje dobro poteka. Podobna vina so, podobna kultura in na obeh straneh so veseli in dobri ljudje. Člani društva turističnih novinarjev so Ormož obiskali na povabilo vršilke dolžnosti direktorice javnega zavoda za turizem, kulturo in šport. Ja, res lahko rečemo, da smo zelo veseli, da so se v takšnem številu, očitno smo slišali največjem do zdaj, se je sekcija turističnih novinarjev Slovenije, ki so jim pridruženi tudi prijatelji iz Hrvaške in tudi iz Rusije, odločila, da je v takem velikem številu prišla, in to zdaj po covidu, ko vemo, da smo še vsi nekako malo bolj v leru. Tako da res si lahko štejemo v dobro, tudi očitno smo dovolj glasni, pa tudi dovolj odločni in prijazni, predvsem to mislim, da je odtehtal in pa seveda, da imamo veliko za pokazati. Res veliko za pokazati, ravno v kontekstu tega, kar se je zdaj dogodilo. Vidite, mi nimamo velikih nastanitvenih kapacitet, mi imamo razpršene nastanitve, imamo take cukrčke, kot jaz rečem, imamo pohodniške poti, imamo kolesarske poti, smo z naravnim parkom res nekaj posebnega tukaj, Ormoške lagune. Tega imamo samo v bistvu 2 tovrstna parka v Sloveniji. Skratka, imamo zelo veliko ponuditi turistu, obiskovalcu, zlasti tukaj govorimo o Slovencih, v kontekstu te po-covidske dobe, če tako lahko rečem. Tako da seveda ne govorimo še o naši kulinariki, predvsem pa o vinih, in mislim, da je to en taki paket, ki dejansko nihče ne more ostati hladen. Tako da vidite, da tudi naši prijatelji, novinarji so že bili malo, tako bi rekla, motivirani, prišli sem in verjamem, da se bo tole nadaljevalo do poznih večernih ur. Še neko presenečenje jim pripravljamo, tako, ki ni bilo na samem, bom rekla, tem urniku. To vedno mora biti, ne. Tako da verjamem res, da nas bodo imeli v nekih lepih spominih in da bodo te spomine tudi seveda delili med bralce, poslušalce, ker to je v bistvu tudi cilj naš, se pravi, da se promoviramo, da o nas pišejo, da o nas pišejo pravi ljudje, na pravi način, prave zgodbe in da res ljudje, ki nas ne poznajo, bodimo odkriti, ta del Slovenije ni toliko poznan, da bodo začutili, da tukaj res čas drugače teče, da je tukaj res eno področje, kjer je mir, svoboda,
ja, no, saj tudi ptičke slišimo zdajle v ozadju, skratka neko tako območje, kjer res lahko današnji človek doživi in užije, se spočije, si nabere novih moči, pa naj bo to en posameznik ali kakšen par ali pa tudi družina, skratka, ali pa kakšna taka večja klapa, ki se danes tudi takole, kje dobijo, pa se malo kolesarijo, pohodništvo in tako dalje. Skratka, res si želimo, da bodo dobili dobre vtise in da bodo to čim bolj delili med slovensko publiko in tudi seveda hrvaško, tudi rusko, tako da smo res veseli, da smo danes tako v velikem številu jih lahko pozdravili. V Zavodu za turizem, kulturo in šport Ormož so jim pripravili pester program. Pod vodstvom domačega turističnega vodiča Stanka Ivanuše so obiskali najprej turistično kmetijo Ozmec v Senešcih, vinogradništvo Kogl, grajsko pristavo Ormoške lagune, turistično kmetijo Puklavec v Zasavcih in ekološko kmetijo Zvonka Pukšiča v Jastrebcih pri Kogu. Dobrodošle goste smo ujeli pred grajsko pristavo, kjer jih je pozdravil tudi župan občine Ormož Danijel Vodnjak. Predsednik društva turističnih novinarjev Drago Bulc pa je že strnil prve vtise. Veste kaj je, kdor je bil večkrat tukaj, vidi, da se v bistvu z novim županom nekaj tukaj v tem kraju premika, v bistvu na bolje, ne? Ker ponekod v Sloveniji se tudi na slabše in mislim, da v bistvu začenjate predvsem na področju turizma izkoriščati svoje velike potencijale, ki so do zdaj žal počivali in žal Ormož še v slovenski zavesti nima tiste vloge, recimo predvsem v tem vinogradniškem smislu, kajti tukaj so ene najboljših svetovnih leg. To redko kdo ve, da ima Slovenija sploh kot država okrog 2% najboljših svetovnih leg za vinogradništvo. No, ampak mislim, da v zadnjih letih nekateri posamezniki, predvsem pa klet pod vodstvom familije Puklavec, zdaj ta imidž dviguje vsako leto in da bo najbrž tudi Ormož kot mesto zaživelo, predvsem s tistim vašim martinovanjem, ki postaja nekakšna osrednja prireditev v tem vašem prleškem koncu. V nadaljevanju smo našli še nekaj sogovornikov, ki so povzeli prve vtise in razmišljanja, v katero smer naj bi razvoj turizma potekal, tako na Ormoškem kot drugod po Sloveniji. In danes ste prvič morda v Ormožu, ali vam je že kaj znano? Ne, zelo dobro poznam, pa tudi z Ormožem, s Zavodom za turizem že desetletja sodelujemo. No, kaj boste danes zapisali, recimo, oziroma kje boste lahko to objavili, povedali kaj več o Ormožu in okolici? To je dobro vprašanje, ker jaz ne delam za periodiko, ampak pišem turistične knjige. In najbolj me zanimajo Ormoške lagune. Torej se odpravljate še tja, seveda? Ja, ker zadnjič sem bil v Ormoških lagunah, ko še ni bilo, ko je bila še fabrika cukra. Tako da tole bo zame danes presenečenje, sem prepričan. No, verjamem in seveda vam tudi želim en takšen lepo mnenje, da napišete tudi o lagunah. Kako pa vam je sicer všeč Ormož in okolica? To je fantastično, to je, bom rekel, slovenska zibelka za vino. Boljših vin ni nikjer v Sloveniji. Ste poskusili kaj? Ja. Vino, želimo vam dobro počutje in seveda, če bo kdaj v kakšni knjigi kaj, nas bo veselilo. Štajerski vodnik, nekoč bo prišel ven, nekoč. Kaj pa sicer, recimo, o čem ste že pisali? Slovenija vodnik, Slovenija vodniki. Sam zdaj imamo obdelano Slovenijo v celoti, potem Gorenjsko bolj podrobno, pa mestne vodnike, kot je recimo Ljubljana ali pa posamezne občinske. Izstopajo seveda turistično najbolj obiskani kraji, vedno pridejo prej na vrsto, žal. Ker tam tudi lažje najdeš razumevanje na občinah, kot pa v krajih, kjer se turizem šele začenja razvijati.
No, upam, da ste se danes kaj pogovorili tudi z našim županom. O tem ne, govorila sva o ormoških lagunah in me je presenetil. In kaj boste napisali o Ormožu, recimo kakšna bo to vijest? Pa napisat ćemo sve najbolje, nama je jako drago da smo ovdje. Moram priznati da sam prije već nekoliko puta prošao ovom cestom, međutim nikad se nisam zaustavio. I ovo što smo već danas vidjeli je stvarno fenomenalno. Jako lijepa sela, fino su uređena, čisto, uredno. Vidi se da nema puno turista, što je za nas danas dobro, ali mislim da je to kvalitetan turistički proizvod na samo sat i pol od Zagreba. No, verjamem, da imate veliko izkušenj, veliko ogledov za sabo. Na kaj bi vi stavili, recimo, če bi se ukvarjali s turizmom na takšnem kraju, kot je Ormož in okolica? Pa ja mislim da su ovdje dvije stvari najvažnije. Jedno je aktivnosti. Dakle, danas se moderni turisti ne pitaju gdje ću spavati, nego što ću raditi. Dakle, ponuda dnevnih izleta, raznih adrenalinskih aktivnosti, sportova, pa i manje zahtjevnih poput bicikala, električnih hodanja. S druge strane, ono što ima ovaj kraj, to je kvaliteta vina i hrane. I treća stvar je kvaliteta smještaja. Kako vam je všeč Ormož? Ste morda prvič tukaj? Nisem prvič in upam, da ne tudi zadnjič. To so res lepi kraji in prav je, da se predstavijo celotni Sloveniji, tudi na tuje. Še posebej pa zdaj v duhu promocije novih turističnih bonov, da Slovenci vedo, kam iti in kaj lepega doživeti. Vi ste torej urednica Gorenjske televizije. Kaj boste povedali svojim gledalcem? Ja, mi se trudimo verjetno tako kot vi promovirati domače regionalno okolje, da ljudje vidijo, kaj je pozitivnega pri njih doma in prav je, da se tudi regije malo izmenjamo. Pri nas je tako, pri vas je tako, moramo sodelovati in v povezovanju je moč. Ja, mislim, da zdaj Ormož sam po sebi je premali, ne glede na zanimive tele dediščinske ali kulturne elemente. Mislim, da danes so trendi prerasli občinske meje, tako da treba razmišljati o destinacijah. Jaz se seveda želim, da bi Ormož se začel čim bolj tvorno povezovati z Ptujem, tudi z Mariborom, tudi z Ljutomerom. Na ta način bi se lahko pridemo do ene resne konkurenčne destinacije. Če imamo te destinacije premale, dejansko je potem tudi ekonomija vsega premala, interese je premalo. Tako da mislim, da v tej smeri treba delati. Res pa je, da se je v zadnjem času kar nekaj lepih stvari zgodilo. Sam sem prav pred kakšnim tednom obiskal ta naravni rezervat Ormoške lagune, bil navdušen nad njim, ne samo nad to krajinsko sliko, ampak tudi nad načini komuniciranja, kako dejansko ta rezervat komunicira v tem informacijskem smislu, v komunikacijskem smislu, didaktičnem, kako opozarja na te ogrožene vrste, na te naravne posebnosti, na nek način zelo vzgojno orientiran koncept. Tako da mislim, gre kar za en vzorčen primer razvoja turizma v teh zaščitenih območjih narave, tako da tudi upam, da boste tudi uspešni kot finalisti na Naturi 2000, da boste dobili takšno mesto in nagrado, kot vam gre. Sicer pa mislim, da je ta korona kakorkoli prizadela ogromno gorja temu turističnemu, kmetijskemu, gostinskemu, hotelirskemu sektorju, pa nas na nek način ponovno izprašuje o bistvu tudi turizma, kateri so tiste realne paradigme razvojne, na katere moramo staviti, ko govorimo o razvoju turizma na Slovenskem. In zagotovo jaz sem prepričan, da je to velika zagledanost k lokalnim kulturam. Lokalno se mi zdi, da je ena ključna beseda danes 21. stoletja, tako da pa ni važno, ali govorimo o gastronomiji, ali govorimo o kmetijstvu. Skratka, okoli lokalnega se bo veliko vrtelo. Res pa je, da moramo znati to lokalno vedno razumeti v nekem širšem globalnem kontekstu, da ne zapademo v tele lokalizme, tako da rečemo tako imenovani glokalizmi, se pravi neka vpetost lokalne kulture v nek globalni svet, se mi zdi, da je dejansko tista prava razvojna paradigma za turizem pri nas in pa tudi drugod po svetu. Ja, v vaše kraje je zelo prijetno priti, predvsem rad pridem zaradi tega, ker imate zelo lep odnos do ljudi, to pomeni vaša gostoljubnost in se zmeraj dobro počutim med vami.
In kje se bo vse to, kar ste danes pofotografirali, kaj boste zapisali, kje bomo lahko to prebrali? To boste lahko prebrali na spletnem portalu turističnih novinarjev Slovenije, Seniorskih novicah, kakšen prispevek bo tudi v blogu na RTV strani in še kje drugje, mogoče tudi na STA in tako naprej. Seveda pa na družbenih omrežjih, tako pomeni Facebook, Twitter in tako naprej. No, družbena omrežja so kar pomembna, ne, za promocijo, se vam zdi? Ja, jaz jih zelo veliko uporabljam, tako da jih imam tudi več. Tudi od danes sem že nekaj naložil na Facebook in tudi tole, recimo, ko je bil sprejem župana, bom verjetno tudi že kar naložil, ko bo priložnost in da bo dober signal. Fino, želimo vam veliko uspeha in seveda vrnite se še kaj, pa še koga pripeljite v Ormož. Z veseljem. Gospod župan, opaska je bila med obiskovalci in novinarji, da se je v zadnjem letu v Ormožu veliko premaknilo. Vam to kaj laska, kaj se tiče turizma? Ja, neka pohvala je, neka dodatna motivacija je, hvala Bogu, da se to vidi, no, trudimo se. Jaz tudi v svojih očeh vidim, da smo neki premik napravili. Turizem je pot na dolge poti, ampak verjamem pa, da smo pomembne korake v prvem letu napravili. Čaka nas še ogromno dela, čaka nas še polno izzivov in verjamem, da bo se tako vsako leto, da bodo ti rezultati vidni in pa da bomo res to destinacijo Jeruzalem Slovenija prebudili na vseh straneh. No, glede na izjave sogovornikov je bilo povedano, da je treba vseeno dati več na promocijo. Koliko se bo v tej smeri delalo v naslednjih letih, recimo? V promocijo mi vlagamo dosti denarja, tudi konec koncev preko javnega zavoda, tudi vse prijave na las razpise, tudi kar se tiče gradiv. Jaz mislim, da s ponudniki ogromno delamo od vseh teh letakov do promocije na televizijah, preko dogodkov, tudi martinovanja, kuhinj, posameznih destinacij, posameznih točk ponudnikov. Tam se res ogromno dela. Tudi vnaprej bomo toliko vlagali, ker te promocije tako ugotavljate in pa tudi ugotavljajo, da je zelo pomembna. Je pa res, da pa je naša naslednja naloga, to je pa tudi opaska današnjih gostov in tega se mi tudi zavedamo. Ne moramo samo temeljiti na promociji vina. Potrebno je paket zapakirati, se pravi, ni pomembno samo vino. Sicer smo na njega absolutno ponosni, v prvi vrsti tudi prezentiramo kakovostno vino, ampak kompletno, se pravi, kaj se tu da doživeti, kaj se da videti, konec koncev družinske izlete, takšne in druge ponudbe, tako da na tem moramo delati, na tej promociji. To nas čaka kar nekaj izzivov, kar nekaj dela, ampak verjamem, da če je to drugim uspelo, tudi nam lahko. No, upam, da bodo današnji obiskovalci kar ponesli torej dobro besedo v svet. Verjetno je to tudi namen njihovega obiska, ta. Ja, točno to, jaz mislim, da jih je danes 27, to se pravi, če je že za 27 revij kaj lepega napisanega v destinaciji Jeruzalem Slovenija in občine Ormož smo že napravili veliko zgodbo. Verjamem, da je to zelo velika mreža, ki bo nas lahko današnji dogodek, tudi današnji izlet in pa promocijo same destinacije bo popeljala ne samo po Sloveniji, ampak veste dobro, da imamo tudi novinarje iz Hrvaške, tudi iz Zagreba, kar je zelo pomembno, milijonsko mesto v taki bližini, konec koncev nismo daleč od Zagreba, ki so lahko naši zelo pomembne gostje tudi v tej naši destinaciji. Konec koncev pa imamo novinarja res iz cele Slovenije in jaz verjamem, da takšni dogodki morajo biti, morajo se zgoditi, pa tudi vsa pohvala vsem novinarjem, ki se danes udeležili, ki nas promovirajo in ki tako pozitivo tudi nesejo naprej domov. In kaj boste recimo vi zapisali tokrat po današnjem ogledu oziroma po potovanju po tej naši okolji? Ne vem, če bi vam povedal, no, ampak najbrž same pozitivne stvari. Namreč mi smo prišli v tem času po koroni, to je naš prvi študijski izlet. In zakaj? Zato, da pomagamo slovenskim krajem pri obujanju turizma, ki je seveda čez noč popolnoma zamrl, vendar vemo, da bo letos veliko več Slovencev kot sicer dopustovalo doma in jih želimo čim bolje obvestiti o tem, kaj vse ta naša prelepa domovina, zame najlepša na svetu, ker sem potoval po celem svetu in to lahko rečem, ponuja, kaj nudi. Nekateri so bili od New Yorka do Rio de Janeira, Tokija, Pekinga, ampak niso bili nikoli v Ormožu, niso bili nikoli v Prlekiji. In obratno,
veliko Slovencev še vedno ne pozna svoje prestolnice Ljubljane. So bili pa v Gradcu, so bili recimo v Salzburgu, so bili recimo pri sosedih Budimpešti in tako naprej, Zagrebu. In naše poslanstvo je predvsem predstavljati manj poznane kraje, ki skrivajo veliko bogatstva. V zadnjih letih, moramo reči, predvsem v vinogradniških krajih, se je ogromno storilo, imamo vrhunska vina, ampak tudi vrhunsko turistično ponudbo na podeželju, predvsem v obliki turističnih kmetij. No in torej stavimo pri nas na našem koncu lahko na vino, ne, če sem vas prav razumela. Kako pa bi po vašem mnenju morali torej se spraviti zraven, recimo, če po domače vprašam? Kako bi naj poskrbeli za pravšnjo promocijo? Veste, kaj pravih receptov ni? Pravi recepti se porodijo v kriznih časih, ko ljudje recimo začutijo, da morajo vsi nekaj storiti. In jaz sem prepričan, da kunštni prleki boste to sami pogruntali in boste recimo ponudili tako zanimive turistične proizvode, tako ponudbo, da bomo prišli. Seveda naše poslanstvo in tudi vaše in vseh drugih pa je, da to posredujemo širšemu krogu slovenskih in tujih gostov. Hvala lepa za izjavo in pridete še kaj, ne? Z veseljem, sigurno pridemo. Verjetno pa bodo s seboj pripeljali še koga. Pomembno pa je, da bo vsak od članov Društva turističnih novinarjev po svoji lastni izkušnji obiska v Ormožu in okolici lažje opisal tukajšnjo turistično ponudbo. V petek 19. junija s pričetkom ob 17. uri bo v Ormožu potekal prvi orientacijski kviz. Priprave na mednarodni dogodek so v polnem zamahu. Petek 19. junij je dan, ko bo v našem malem mestu Ormož potekal orientacijski kviz. Gre za dogodek, ki združuje orientacijski tek oziroma pohod in kviz. Nasploh bo to prva tako združena prireditev v državi in tudi izven meja Slovenije, kar še enkrat več dokazuje, da smo v Ormožu edinstveni. Glede na prijave ekip je že zdaj jasno, da bo orientacijski kviz mednarodni, saj so sodelovanje potrdile tudi ekipe naših južnih sosedov. Za kar nekaj ekipami bodo sodelovali tudi rokometaši Jeruzalema, ki upajo, da bo konkurenca, predvsem na orientacijskem teku, zelo močna. Ja, res je, jaz mislim, da je to ena lepa popestritev, malo nekaj drugega, malo da se podružimo, malo probamo to novo stvar, ta kviz. Jaz mislim, da bo zelo lep dogodek. Mislim, da se bodo udeležile 4 ekipe rokometnega kluba Jeruzalem Ormož, tako da jaz mislim, da nas čaka en zelo lep petek. Kako ste pripravljeni na ta kviz, predvsem na tisti tek oziroma pohod? Na tek, pohod nismo, na vprašanja pa še manj. Ne vem, bomo videli, pustimo se presenetiti, mi smo potrudili po svojih najboljših močeh, kaj bo to prineslo, pa bomo videli. Ob tej priložnosti še zagotovo povabilo navijačem, rokometašem Jeruzalem Ormoža, kajti mogoče kdo misli, da tisti, ki ne sodeluje na orientacijskem teku in pa kvizu, da ne sme priti, ampak prav nasprotno. Definitivno, jaz mislim, da čim več ljudi se udeleži ali kviza, še boljš kviza, če pa pride sam pogledat, pa tudi zelo dobrodošli, tako da jaz upam, da se vidimo v čim večjem številu. Prijave ekip se še zbirajo le danes, v četrtek 18. junija, in sicer na telefonsko številko Timona Grabovca 070 742 788. Ekipe lahko sodelujejo le na orientacijskem teku, ki je primeren za družine z otroki tudi izpod 14 let. Lahko se prijavijo le na kviz. Želja organizatorja pa je, da ekipe sodelujejo pri obeh dogodkih. Orientacijski kviz bo potekal v športnem parku Mestna Graba. Ob 17. uri bo pričetek orientacijskega teka, ob 21. uri pa še kviza. Organizatorji so z pomočjo donatorjev za najboljše pripravili bogate nagrade. Vabljeni!
Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več 1000 barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga le popestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi, da bo življenje bolj pisano. Sanjaš o dih jemajočem kraju? Preko slovenskih in ljutomersko-ormoških goric, s stoterimi vinskimi griči, do skrivnostne reke Drave, prideš na kraj, ki odseva nebesa. Jeruzalem. Novi Ford Mondeo Hybrid. Podjetje Obsen d.o.o. za inovativne energetske rešitve, optimizacija stroškov energije, projektiranje, svetovanje in nadzor, inženiring in vzdrževanje v energetiki, izgradnja in montaža razsvetljave, proizvodnja elektroenergetskih naprav, trženje električne energije. Obsen d.o.o. Ljutomerska cesta 30 Ormož v službi prihodnosti. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Včlanite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Tako, v Ormožu in okolici se spet dogaja. Dolg čas nam gotovo ne bo tudi v prihodnje. V soboto pa se z Mašo za domovino na Humu tudi že začenjajo prireditve v okviru festivala Ormoško poletje. Vsega bo. Lepo se imejte in vidimo se čez teden dni.